Nizozemska je sicer z manjšo zamudo, pa vendar sprejela ukrepe v bistvu precej podobne slovenskim. Torej, univerze, šole, vrtci so do nadaljnjega zaprti, prav tako so odpovedani vsi večji dogodki in pa zaprte trgovine, razen seveda tiste živili. To pomeni, da mi študentje lahko študiramo v bistvu le iz svoje sobe, profesori se načeloma trudijo predavati svojo snov preko interneta, preko videoposnetkov, je pa oteženo predvsem delo v skupinah. Zdaj, kljub velikemu številu obolelih, pa Nizozemci nimajo tako strogih ukrepov kot recimo nekatere druge evropske države. Javni promet, na primer, še vedno obratuje, se pa na ulicah pozna, no. Ulice so razmeroma prazne, kar nekako nakazuje na to, da se ljudje predpisanih pravil držijo.